23. praznik občine Rogašovci. Ljutomer bo v teh dneh filmsko mesto za mlade ustvarjalce. Stranki Desus in Dobra država skupaj na evropske volitve. Spoštovane gledalke in gledalci, prav prijazen pozdrav vam pošiljamo iz osrednje informativne oddaje televizije AS Dogodki. V občini Rogašovci je bilo v zadnjih dneh minulega meseca ponovno slavnostno. Praznovali so že 23. občinski praznik, ob katerem so podelili tudi občinska priznanja. Na igrišču za osnovno šolo Sveti Jurij se je na slovesnosti ob občinskem prazniku Rogašovec zbralo veliko občank in občanov. Po uvodni zdravljici, ki so jo zapeli učenke in učenci tamkajšnje osnovne šole, je župan Richard Pevrača v nagovoru izpostavil, da so z minulim proračunom zastavljene cilje v veliki večini uspeli uresničiti, nekatere projekte pa so zavestno prenesli v aktualno leto, v katerem so tudi nedolgo nazaj dokončno predali namenu tudi največjo investicijo, ki se je na območju občine odvijala v zadnjih letih. Projekt nadgradnje vodovoda je bil za skupaj 11 občin vreden 31,2 milijona evrov neto. Od tega je za našo občino odpadlo skoraj 8 milijonov evrov neto. Skupaj z ostalimi je bila naša občina vodilna v projektu. Zahvaljujem se sodelavkam in sodelavcem za izvrstno sodelovanje in zavzetost ob odlično izpeljanem projektu, kakor tudi vsem sodelavcem in županom ostalih sodelujočih občin. Vsi, ki ste bili zraven, veste, za kako zahteven projekt je šlo. Uporabnikom, občanom pa želim čim hitrejšo priključitev in se hkrati zahvaljujem za strpnost in nevšečnosti, do katerih je morda prihajalo v času gradnje. Dodal je, da so v preteklem letu v celoti izkoristili tudi sredstva iz razpisov, ki so bila namenjena za romska naselja. Tako smo celoti obnovili ceste v teh naseljih, treh naseljih, v enem bo investicija končana letos, pričeli smo izgradnjo kanalizacije v romske naselju Pertuča in projekt pripeljali do konca v letošnjem letu. Tako so vsa štiri romska naselja v celoti infrastrukturno opremljena, manjka le del kanalizacije v Ropoči. In s tem so tudi romski populaciji zagotovljeni ustrezni pogoji za bivanje. Takšne podobne razpise bi si želeli tudi za preostale dele občine, saj v določenih še nimajo izgrajenega kanalizacijskega sistema in obnovljenih cest. Za letošnje leto iz kohezijskih programov nažalost ne bodo deležni črpanja tovrstnih sredstev. Rešitev pa vidijo v povezovanju. Skupaj s sosednjimi občinami in sosednjimi občinami na avstrijski strani bomo ustanovili združenje, preko katerega bomo lahko dostopali do evropskih sredstev direktno v Bruselj. Tudi v tej zgodbi bo naša občina, skupaj s sosednjo občino Sveta Ana, vodilna. V ta namen sva preteklih dneh skupaj s županom Svete Ane podpisala pismo o nameri za ustanovitev Evropskega združenja za teritorijalno sodelovanje. Gre za evropski projekt, ki je namenjen obmejnim občinam, kot je naša, pripraviti moramo vzajemne projekte, in mimo državnih razpisov bomo lahko kandidirali na nepovratna sredstva v Bruslju. Da je naša občina vodilna v tem projektu, je plod dogovora kluba goričkih županov. Saj bodo preostale sosednje občine po zaključenih formalnosti postale enakovredne oziroma enakopravne članice tega združenja. Prav tako se bodo na avstrijski strani priključile sosednje avstrijske občine. Po najboljših močeh si bomo prizadevali, da nam to uspe, saj si na ta način obetano nova nepovratna sredstva za prepotrebne investicije. Med večje projekte letošnjega leta, kot izpostavlja župan, spada izgradnja druge faze športnega centra. To je največji posamični projekt, ki ga načrtujemo v letošnjem letu. Veste, da je bil začetek gradnje planiran že v preteklem letu, pa smo ga zaradi za nas neugodnega financiranja strani ministrstva premaknili v letošnje leto. Letos pričakujemo večji delež sofinanciranja in lažje zaprtje celotne konstrukcije. Naša skupna želja je, da bomo prihodnje leto na občinski praznik lahko praznovali že znotraj nove atletske steze. Po nagovoru je sledila podelitev občinskih nagrad in priznanj. Naziv častnega občana je prejel Janko Halb. Bil je prvi župan občine Rogašovci, poslanec prve skupščine Republike Slovenije, ter predsednik izvršnega sveta Murska Sobota.
Zaslužen je za razvojni ugled občine doma in v tujini. Priznanje občine pa so prijeli Anton Havžar, Stanislav Geder, gasilke prostovoljnega gasilskega društva Nuskova z mentorjem Martinom Ropošo, Noel Čontala, podjetje Dajč Produkt, Ljuljana Meckar in Štefanija Bokan ter Žan Gomboc. V bogatem, plesno, glasbeno, humorno obarvanem kulturnem programu, ki je spremljal proslavo, so poleg učencev osnovne šole Sveti Jurij nastopili tudi učenci glasbene šole Murska Sobota in društva iz občine. Za organizacijo so tokrat bili zadolženi vaščani Večeslavec. Zbrani so praznik občine proslavili ob pogostitvi in zabavi s skupinama Vrhovi in Firbci. Gimnazija Franca Miklošiča Ljutomer že četrtič pripravlja festival Student Cuts, ki se sicer odvija že desetič. Predtem v organizaciji Fakultete za elektrotehniko, računalništvo in informatiko Univerze v Mariboru. Aktivnosti bodo potekale ta četrtek in petek. S festivalom Student Cuts se bo na gimnaziji Franca Miklošiča Ljutomer začel letošnji kulturni maraton, ki bo vse do konca šolskega leta dijakom in dijakinjam ponujal obilo aktivnosti. Ob uvodu pa se bodo tako na dvodnevnem festivalu družili mladi ustvarjalci. Ki na festivalu Student Cuts imajo možnost po eni strani spoznati svetovno produkcijo mladih skozi kratke filme in po drugi strani sta to že tradicionalno zdaj dva lepa dneva za druženje, izmenjavo izkušenj. Pri tem bi poudaril tudi to, da je to ena zelo fajna izkušnja tudi za naše dijake v smislu organizacijskega vidika. Festival dejansko že od vsega začetka peljemo skupaj z dijake, ni to samo projekt nas učiteljev, ampak pri tem aktivno sodelujejo tudi dijake. Izmed prijavljenih čez 2500 filmov iz 100 držav so jih za predvajanje na festivalu izbrali 116 iz 39 držav. Projekcije bodo potekale na 4 lokacijah. 3 lokacije v Ljutomeru, se pravi Dom kulture, naša gledališka dvorana v šole in pa mladinski center na dvorišču glasbene šole v Ljutomeru. Letos je novost, malce spet širimo nazaj v rojstno mesto festival. Delček festivala se bo odvil tudi na visokošolskem zavodu Akademija v Mariboru, ki se nam je pridružila pri sodelovanju, tako da se bo tudi tam odvil en del projekcij, z njimi imamo tudi nekaj načrtov za prihodnje, da bi še potem to vse skupaj malo obogatile. Dijaki so med filmi tako upravili osnovno selekcijo, za festivalske nagrade pa bo poskrbela strokovna žirija. Leto sestavljeno iz članov gospe Mojce Pernat, ki jo filmari verjetno najbolj poznajo kot producentko iz produkcijske hiše Film Factory, ki je tudi zelo aktivna na delo z mladimi in na področju filmskega izobraževanja. Potem je že tradicionalno članica žirije magistra Irena Bedrač, novinarka na RTV Centru Maribor, ki se tudi ukvarja predvsem z dokumentarnim filmom, in pa v čas nam je gostiti priznanega režiserja in direktorja fotografije Matjaža Ivanišina. Filmi so razdeljeni v 5 kategorij. Se pravi, igrani film, dokumentarni film, animirani film in eksperimentalni film. 5. kategorija pa je kategorija Future Talents oziroma bodoči talenti. To pa je to, kar je naš doprinos temu festivalu, kar je nastalo tukaj v Ljutomeru. Torej, to je kategorija, kjer se na nek način malce pomerijo med sabo oziroma predvsem srečajo dijaki umetniških gimnazij, ki izvajamo smer gledališče in film. Torej, na festivalu se nam bodo pridružili dijaki iz Nove Gorice in Ljubljane. Tukaj si bomo ogledali
v posebni kategoriji filme, ki so tekom letošnjega šolskega leta nastali v okviru učnega procesa na teh umetniških gimnazijah. Projekcije filmov bodo v četrtek, ko bo zvečer ob 20.30 v Domu kulture v Ljutomeru tudi zaključna slovesnost festivala Student Cuts. V petek sledi še ustvarjalno-produkcijski dan, ko se bodo dijaki in udeleženci podali na pot ustvarjanja filmov. Stranki Desus in Dobra država, ki sta sklenili sporazum o skupnem nastopu na volitvah v parlament Evropske unije, sta v Mariboru pripravili novinarsko konferenco s predstavitvijo kandidatov. Stranki Desus in Dobra država sta sklenili, da gresta skupaj v kampanjo za volitve v Evropski parlament. Stranka Desus je na novinarski konferenci v Mariboru predstavila svoje kandidata. Nosilec liste je dr. Uroš Lipošček. Poleg Lipoščka se je predstavil tudi nekdanji župan občine Lendava in leta 2021 začasni vodja stranke Anton Balažek. Dr. Uroš Lipošček izpostavlja. Vodimo listo, naredili smo vse, da bomo zmagali in da bomo prepričali voljivce, da je naš program edini pravi program za obstoj in napredek Evropske unije in v tem okviru seveda tudi Slovenije. Naš slogan je čas je za razum, vendar mislim, da je tudi čas za mir. Če ne bo prišlo do miru tako v Evropi kot tudi drugod, v drugih kriznih žariščih, potem je ogrožena tudi obstoj Evropske unije, ogrožena je tudi socialna država, kar pomeni, da bomo plačevali več za elektriko, več za plin, več za energetiko, da bo javno zdravstvo še bolj zaškripalo in tako naprej. Skratka, mir je predpogoj za to, da bo Evropska unija obstala oziroma da se bo razvijala v demokratičnem vzdušju, tako kot je bila zamišljena. No, ena stvar je tudi zelo pomembna in sicer Evropska unija mora ohraniti absolutno prednost oziroma biti kooperativna. V tem pogledu je pomemben recimo tudi današnji obisk kitajskega predsednika Xi Jinpinga v Franciji. Evropa mora postati enakovreden dejavnik in Evropa mora začeti razvijati absolutno vse stranske, gospodarske in druge odnose, ne samo s Kitajsko, ampak praktično z vsemi državami svetovnega juga. In tretje vprašanje, ki bi ga jaz tukaj tudi odprl in postavil, to je pa vprašanje migracij. Migracije so bile in bodo v zgodovini. Evropa se ne more razvijati brez migracij. Fertilnost oziroma rodnost v Evropi pada, tako kot v večini tudi drugih držav. In seveda mi potrebujemo migrante, vendar z enim poudarkom, da jih je potrebno nujno integrirati v evropsko družbo. To pomeni, da jim je treba dati ustrezne pogoje za delo. To bi bil nakratko program, ki ga mi zastopamo in upam, da bomo prepričali naše voljivce, da je to edini izhod ne samo za Slovenijo, ampak tudi za Evropsko unijo. In še nekaj bi podaril ob koncu, da Evropa mora obstati in da je za Slovenijo življenjskega pomena, da se Evropska unija naprej razvija, ker če Evropska unija razpade, potem se bomo znašli v povsem novem svetu in tega si absolutno ne smemo želeti niti dovoliti. Lipošček je torej naštel nekaj bistvenih težav, s katerimi se sooča Evropska unija. Prav tako je mnenja, da bi se o članstvu v NATO morali ljudje izreči na referendumu. NATO po njegovem mnenju še zdaleč ni več obrambna organizacija. Po Lipoščku pa je besedo prevzel nekdanji župan občine Lendava Anton Balažek. Mislim, da smo uspeli sestaviti zelo kompetentno ekipo, ki zadeve obvlada globalno in lokalno. Zakaj je to pomembno? Zaradi tega, ker časi, ki so pred nami v Evropski uniji, bodo ne samo turbulentni, ampak bom rekel zelo odločilni. In vkolikor se v globalnem svetu Evropa ne bo postavila drugače, ne bo bolj konkurenčna, ne bo bolj, bom rekel,
dejavnik, ki odloča samo sebi, potem bomo tudi lokalne probleme ali pa probleme v Evropski uniji težje reševali. Zakaj je to tudi pomembno poudariti? Zaradi tega, ker nas, ne samo mene, ampak ljudi, moti tudi to, da je Evropa na videz preveč zbirokratizirana, da se preveč centralistično obnaša, da je zazrta sama vase in da je treba poudariti, da Evropa ni samo Brusel, ampak smo samo tudi ljudje, ki živimo v regijah na terenu in mora ta Evropska unija tudi za ljudi narediti več in imeti več empatije do problemov malih ljudi ali pa tudi do ranljivih skupin. Ja še ne bom govoril o programu Desusa, ampak bom še nekaj prej povedal. In sicer mislim, da bi trebalo imeti v vidu, da bodo spremembe zelo velike, da če ne bomo konkurenčni, ne bomo imeli denarja ne za varnost, ne za socijalo, ne za, za solidarnost, ampak ko bomo bolj konkurenčni, ko bomo imeli več prihodkov, si ne moremo tudi dovoliti, da bomo živeli v Evropi, ki bo v glavnem dala denar za oboroževanje in pozabila na socijalo. Torej, ta uravnovešen razvoj Evropske unije v prihodnje bo zelo pomemben, ampak do tega bo lahko prišlo samo, če bo v Evropi res tisti slogan, da je Evropa svet regij, če bo se tudi udejanjila v življenju. Kajte, ko govorimo o regijah, seveda ne mislim na miniaturne regije samo v Sloveniji, ampak mislim recimo na srednji evropski prostor, ki je zelo konkurenčen in ki bi tudi v evropskem prostoru moral imeti večjo veljavo, moral priti bolj do izraza in ko bodo takšne regije prišle in tako sodelovanje prišlo bolj do izraza, potem bo seveda tudi Mariboru, Ljubljani, tudi Lendavi in vsem drugim dosti lažje. Mislim, da smo tu, da je tu pred nami še velika pot, za katero, dolga pot, za katero se je vredno tudi potruditi. Ob koncu je dr. Lipušček še takole strnil misli o dilemah Evropske unije. Da verjetno gre za najbolj pomembne volitve v Evropski parlament, odkar smo mi postali člani pred 20 leti. Zakaj? Po eni strani se postavljajo vprašanja vojne in miru, to pomeni, ali bo Evropa vzdržala, da se ne bo požar razširil iz Ukrajine tudi na Evropo. Nikoli se še ni tako odkrito govorilo o morebitni uporabi jedrskega orožja. Absolutno, to je ena od pomembnih prioritet, to pomeni zadržati mir. Druga stvar je pa to, da so na pomolu zelo korenite spremembe Evropske unije. Nemški kancler Scholz je pred dvema letoma v govoru na Univerzi v Pragi napovedal temeljito reformo Evropske unije oziroma federalizacijo in celo zametke enot za hitro posredovanje oziroma zametke evropske vojske. To se, tukaj je zdaj to veliko vprašanje, kako bo izgledala Evropa. Tukaj sta dve tezi, po eni strani države, posebej velike, stremijo za temu, da bi se odpravila pravica do veta oziroma soglasja. Najprej naj bi to načelo spremenili oziroma odpadlo, kar zadeva zunanjo politiko, potem davke in to bi šlo potem naprej. In mislim, da to je eno ključnih vprašanj, v kakšno smer se bo razvijala Evropska unija. V obeh strankah se sicer nadejajo, da jim bo skupen nastop na evropskih volitvah prinesel vsaj en poslanski sedež v Evropskem parlamentu. Toliko, spoštovane gledalke in gledalci, tokrat v srednji informativni oddaji. Ostanite še naprej v naši družbi in preživite, kar se da, lep večer. Srečno!